ohne Knochen fein gehackt. Salz und weißes Pfeffer, ach Geschmack. O, drugi maj. Najboljši dan za čevapčiće. Ko je s tabo? Kaj? Ko je? A te je Ražić napičao pa ti ni nazaj poklicao? Ma ne, tamne su me dali zdravom čebule i ležu. Ne mora se nehati okat. Ja in? A si ti vedo kako ima čebula tragično zgodbo? A ti viš da je ona prvi dve leti svojega življenja pod zemljo preživela? Kaj pa to? Poslijo pa še Albanci za dva meseca v klet zaprli. Boga reva. Jelej, boljš Albanci kaj Avstrici, ali? Ja, to pa tudi. Sam je pa zaradi teh izkušenj postala večplastna osebnost. To pa ja. Kar je v redu. To pa ja. Sam še vseeno, resno, da če vap joka zaradi čebule. Ja pa kaj, lej, tudi jaz sem krval pod kožo. Vse za enkrat če. Lej, sem kaj pa je stoper, utničko, lej. Ko? Smo se ni hotla pogovarjati. Znam, skoč se tako občutite, kot da njej nekaj manjka, ej. Njej ne, piščancu pa. Ej, sem res, ti prvič na pikniku, a? Prvič in zadnič, stari. Ko pa? Kaj to pa, kakšen je to piknik, da je več zelenave, kot mesa, razumeš? Ne moraš verjeti, totalna kriza. Sem, to je res kriza. Drugi maj, ba je bil vedno največji žur za drugi maj. Kaj je meni to fotel vse razlavi, jo? Da je totalno razvrada, so vleteli kriminatli, pa hude bebe, one pečenice, a veš. One najbolj seksi manekenke hrenovke, zameš, le, jo. Jaz sem slišal, da so prišle tudi ene brez ovoja, stari. Ba jaz so se mečkali že na pladno, pa sem še na žartek, pa je bilo, ne pa zdaj. Pa s pirom so jih polivali, pa ne vem, kva še... Kje je pir? Bilo sem pa tle sama, alo, še v modelka peče tam, mrce rajš zelenavo ukvarja. Alo, prit me obrnt, jaz smo hrba že čist trt. Ja, modela, kaj zdaj boš vegetarijanski dan srato, ali kaj, ajde. Ja, če bi se rad stravo ukvarjal, bejš v arboretum delat. Daj, obrn mal. Evo ga, končno, kaj. Se ga malo na sredino popravila. To je life, stav. To je pa res life. Stari, ko mi čakam, da se namažem s kajmakom, pa da se uležem v mehko lepinjo, pa da dam noge v ajvar, stav. Ajvar, ja. Miš, da ta model je sploh ima ajvar. Kva? Pa mi dva smo dva, kaj pa če sem jaz sam priloga? O, sveta masa, sveta masa. Ej, a ti misliš, da obstaja življenje po pikniku? Po pikniku, a? Ja, obstaja. Sem pa je pravo sranje. Lej, stari, ni važen, kaj bo jutr, ni važen, kaj je bilo včer. Važen je, kaj je dons, in dons je drugi maj, in dons smo frej! Dons!